Ponavadi začnem vlog zjutro, ma danes začnem zvečer, na robe svet. Si reka, zakaj ne bi danes vlogala? Vse tako preprosto. Sledi, če sem stukana. Zaradi tega, ker sem delala. Ja, ne morem biti ob sedmi. Ima, čakaj, ob sedmi nula nula sem končala. In zdaj mi zmanjkava še baterije. Ja, zdaj to se že pritožujejo. Gor smijeme, gor. Kam gor? A, hrad. A, belesimo. Smo prišli na Andrejev sejem. Evo se smeje, ker tu je lihkar povedla. Smo prišli na Andrejev sejem, Staro Gorico. In danes je ponedeljek in ponavadi se hodi čez vikend. Ma, mi smo prišli na dan ponedeljka, ker prej nismo imeli cajta. Fritelle. Je neka taka stara, je to tri, od lanske sezone je ta. Vini naturali, to mi je všeč. Jutri, zjutro, oziroma danes po noči, prije Miklavš in zdaj bomo naštemali to skledo, če nam kaj prinese. Jani, misliš, da ta skleda bo prevelika? Krepko. Krepko prevelika za Miklavža. Krepko prevelika. On kakšno hočemo naštemati? In v šalčku. Še tisto vprašanje. Taka. Taka. Taka bo odlična. Taka bo. Zdaj mu naštimamo to. In poleg jutro vidimo, če nam bo kaj prineslo. Bo. Tebe sprašavam, ja? Da sem zadnjo minuto prijedla. Oj, si naštimo tudi za mene košaro? Rekla mama, da imaš Janita doma. Ja, in kaj če imam Janita? Mi Klavš prija, po moje lahko bo še zmeraj mislil, da živim doma in lahko ne bo pršil sem. No, dobro, Mika. Naštimi mičkeno tudi za mene skodelico, da če fali slučajno, da ne prija sem. Čau, hvala. Oooo.
nisem dobila. Tudi Jan je domov nekaj. Pri nas je taka navada, da za Miklavža se ponavadi dobi en kup sladkarij, mandarine in take stvari, potem za Božiča pa prinese drugi dobri mož malo večje darilo. In očitno tudi letos je bilo in bo tako. Zdaj pa bom na hitro zmontirala ta vlog, upam, da mi rata, in objaviti ga že danes, upam, da mi rata, in potem grem v službo. Ker je jutro in sem končala, začela sem zvečer in končala zjutraj, razumete? Dejte mi po Snapchatat, kaj vam je vam prinesel Miklavž, če vam je kaj prinesel, če hodi k vaši hiši. In lepo se imejte. Čau, čau!